Yep. Torej, predsednik, bo ste iz sveta za nacionalno varnost dal izjavo in povzel dogajanje na naši seji, prosim. Državljanke in državljane obveščam, da je svet za nacionalno varnost na današnji seji obravnaval informacije o terorističnih napadih v Franciji ter njihov vpliv na varnost v Sloveniji. Seznanili smo se z aktualnimi ocenami pristojnih služb ter po opravljeni razpravi ugotovili, da okoliščine ne narekujejo dviga stopnje ocene ogroženosti Republike Slovenije. Ocena ogroženosti naše države zato ostaja nespremenjena in je nizka. Pristojni organi v državi ves čas spremljajo dogajanje, izvajajo potrebne aktivnosti ter sodelujejo z varnostnimi službami partnerskih držav. Grožnje s podobnimi napadi v skupnosti držav, ki ji pripadamo, in tudi na ostalih območjih v neposredni bližini Slovenije ostajajo. To pa narekuje vse splošno budnost. Še posebej se moramo zavedati, da se svet sooča s specifično obliko terorističnih napadov, ki so v marsičem nepredvidljivi, saj jih izvajajo radikalizirani posamezniki in ožje nepovezane skupine. Vlada aktivno deluje za zagotavljanje varnosti tudi doma, v evropskem šengenskem varnostnem prostoru, kakor tudi v širšem mednarodnem okolju, ter bo izvedla vse potrebne aktivnosti za preprečevanje podobnih dogodkov. Ocenujem, da je zelo dobro, da v Sloveniji vsi obsojamo terorizem, tako veliko predstavniki politike, predstavniki cerkva oziroma verskih skupnosti, kot tudi predstavniki drugih družbenih skupin. Ob tem ne poudarim, da je še posebej pomembno v tem času, da v vseh sferah družbe skupno spodbujamo kulturo spoštljivosti in strpnosti. Samo tako bomo ustvarjali okolje, ki bo preprečevalo takšne negativne pojave in ustvarjalo za vse skupaj veliko varno sobivanje. Hvala lepa. Come.